Și vrei și narodic i crepe din oceata ta. Sem skupaj lep pozdrav v imenu Območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Zgornja Gorenjska, občinskega odbora Kranjska Gora, policijskega veteranskega društva Sever ter občine Kranjska Gora. Dobrodošli na tradicionalni spominski slovesnosti v počastitev dneva državnosti in v spomin na dogodke iz osamosvojitvene vojne. Na nekdanji mejni prehod v Ratečah in na dogodke pred dobrima dvema desetletjema bo večno spominjalo obeležje, kjer naj bi bila tudi ta slovesnost in ki je bilo postavljeno ob 20-letnici osamosvojitvene vojne. Bržkone bomo našli odmev na te dogodke tudi v besedah župana občine Kranjska Gora, gospoda Janeza Hrovata. Prosim. Spoštovani gostje, predstavniki veteranskih organizacij Združenja SEOR, gospoda podpredsednika Slovenske veteranske organizacije Slovenske vojske in seveda tudi veteranskega zbora iz Radovljice. Veliko čast mi je, da tudi jaz lahko pozdravim na današnji slovesnosti vse prisotne, pač silom prilike, vremena in vseh stvari, ki so današnji dan spremljale, smo se mogli preseliti v dvorane krajevne skupnosti Rateče, ampak mislim, da to našega današnjega srečanja ne bo zmotilo. Vsi se zavedamo pomembnosti dogodkov izpred 24 let, ko smo tudi v teh krajih obranili pač našo slovenstvo, ko smo skupaj stopili po dolgem času in to so bila leta, ko je Slovenija res držala skupaj. Tiste dni imamo še zdaj za vzor, ko se pogovarjamo o enotnosti in samo želimo si, da si slovenski narod spet seže v roke tako, kot se je tiste dni, ko smo pač ne glede na prepričanje na svoje versko ali državljansko pripadnost vsi segli v roko, vsi skupaj smo bili enotni za obranitev naše Slovenije in za pač vzpostavitev svoje države. Vse to nam je uspelo, upam, da bomo to našo Slovenijo v teh kritičnih časih, ko se nas pač tudi drugače loteva kriza ekonomska, mogoče tudi delno spet politična, upam, da se spet v naslednjih letih strnemo, tako kot smo se tistega leta 91 in da se Slovenci skupaj pač rešimo teh ekonomskih, finančnih, političnih problemov in da gremo naprej enotni, optimistični in z upanjem na veliko lepše čase. Prav tako, kot je bilo to v tistih prvih mesecih po naši osamosvojitvi leta 91. Zdaj bi pa kar predal besedo gospe Branki. Pa, hvala. In če se navežem, nadaljujem, morda pa nas strne spomin. Spomin, ki je mejnik
naše preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Tej trditvi se pridružuje tudi veteranski pevski zbor pod vodstvom Franca Podjeda skladbo Ohranite nam spomin. Za Pojte poeti pa je to naslednji glasbeni prispevek v današnjo slovesnost. Torej, za Pojte veteran. Iskre, ki pod pepelom tlijo, ako jih razgrneš, vedno znova zaživijo. Kakorkoli, iskre, spomini, misli, besede, skratka, besede strnjene v slavnostni govor podpredsednika Zveze veteranov vojne za Slovenijo so zdajle na vrsti. Brigadir, gospod Marjan Gravnar, prosim. Spoštovane veteranke, veterani, spoštovani udeleženci današnje slovesnosti. V prihodnjih dneh se bodo zvrstile različne in številne prireditve v spomin na čas osamosvajanja Slovenije in na ključne dogodke v zaključnem delu tega procesa same osamosvojitvene vojne 1991. Tudi današnja slovesnost je namenjena počastitvi Dneva državnosti
in počastitvi 24. obletnice samostojne države Slovenije. Namenjena pa je tudi spominu na bojne dogodke v takratni Teogorenske. Postavljene barikad, miniranje nadvozov in rečnih prehodov, blokade tankovskih kolon, blokade tovornih vozil, številni civilisti, vozniki, celo avtobus z otroki in osebna vozila, kot je bil to primer nad Medvediku, vse to so bile okoliščine, ki so narekovale skrajno previdno ukrepanje poveljnikov. Težave z zvezami, težave pri prenosu povelji iz različnih ravni poveljevanja in vodenja so še bolj oteževale že tako zapletene razmere. V zavesti pripadnikov TO in milice, ter vseh, ki so sodelovali v številnih spopadih, še vedno ni bilo, da je pred nami sovražnik, ki ga želimo zaustaviti, ter da se je dejansko vojna že začela. Ni potrebno posebej omenjati, da enote TO niso bile oborožene za vse oblike bojevanja. Ni bilo dovolj protioklepnega orožja. Orožje za zračno obrambo in za ognjeno podporo pa sploh ne. Terjalo je pogum posameznikov, preudarno ukrepanje poveljujoče na vseh ravneh in premišljeno ravnanje takratnih političnih struktur na lokalnih ravneh. To se je še zlasti pokazalo tukaj pri vas na Gorenjskem, ki ste imeli opravka z enotami JA, Jugoslovanske armade, ki so prodirale proti mednarodnim mejnim prehodom, tudi tukaj v Rasečah. Vse to je potrebno vedeti in upoštevati, ko z današnje časovne oddaljenosti ocenjujemo čas popadov in vojne. Pa tudi to, da so razen Teo in milice sodelovali tudi drugi, kot so delavci in uslužbenci gorenjskih gospodarskih in negospodarskih podjetij. Mediji, ki so obveščali javnost, pripadniki enot civilne zaščite, lovci, radioamaterji, zdravstvena osebja. Vsa ta mobilizacija organizirane moči prebivalcev Slovenije je bila odločilna za to, da je naša vojna bila kratka in uspešna in da smo realizirali poglavitni cilj, uresničili smo plebiscitarno odločitev slovenskega naroda za samostojnost. Nažalost tudi z žrtvami, katerih se tudi ob tej priložnosti spominjamo s spoštovanjem in hvaležnostjo. Mi, veterani vojne za Slovenijo, si ne očitamo, kaj smo naredili narobe in kar bi kdo danes naredil drugače in bolje. Ne lastimo si nečesa, kar nam ne pripada, pač pa smo ponosni na to, da smo dosegli vojaško zmago, da so jo dosegle takratne obrambno-varnostne strukture o podpori državljank in državljanov Slovenije. Da bi takratne razmere bolje razumeli mladi, ki obiskujete osnovne in srednje šole, moram poudariti, da se iz zgodovinskih učbenikov ne morete kaj veliko naučiti. O vojni za Slovenijo v učbenikih ne piše nič. Ob 20-letnici vojne za Slovenijo pred 4 leti je išlo nekaj knjig na to temo, tudi po zaslugi vojaških zgodovinarjev in tesnim sodelovanjem nas veteranov. Da bi še bolj osvetlili takratne dogajanja, je Zveza veteranov vojne za Slovenijo začela se serijo posvetov. Prvi je bil v Ljubljani junija 2013 na republiški ravni, nato pa so sledili posveti na pokrajinskih ravneh, na Dolenjskem, Pomorju, Gorenjskem in Južnem Primorski. Do konca leta pa naj bi to storili še na Severnem Primorskem, Vzhodni Štajerski pokrajini. V letu 2016 pa še preostali pokrajinski odbori Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Vsak posvet naj bi zaključili z izdajo zbornikov, ki bodo lahko pri pomoči profesorjem v osnovnih in srednjih šolah. Ne gre samo za prenos vedenja o vojni za Slovenijo v šolah, ampak tudi za borbo nas veteranov proti potvarjanju zgodovine. Temu smo letos priča o praznovanju 70-letnice konca druge svetovne vojne. Tako smo lahko videli na eni zasebni slovenski televizijski postaji gosta, člana Nove zaveze, ki pravi, da je kolaboracija velika prevara. Domobranci z okupatorjem niso nikoli bili v prepovedani kolaboraciji.
Kolaboranti bi bili, če bi pomagali Nemcem v Rusiji, pomagati Nemčiji, da bi dobila svetovno vojno. Praktično nihče v Sloveniji ne reagira na te škandalozne izjave. Kot da smo vsi pozabili, kje in komu so leta 1944 prisegli. Tudi vojni za Slovenijo ni preneseno. Priča smo retuširane zgodovine, kar kaže prireditev Kočevske reki decembra 2014 in številni drugi primeri. Zato je še toliko bolj pomembno, da mi, neposredni udeleženci v vojni za Slovenijo, napišemo, kaj, ko je bilo, kdo je bil poleg, saj bo morda čez 50 let obveljalo, da to nismo storili mi, slovenski teritorialci in miličniki, ob polni podpori slovenskega naroda, ampak nekdo drug. Drugo leto je 25-letnica osamosvojitvene vojne in moramo se na obeleževanje dobro pripraviti, da si ne bodo lastili zaslug tisti, ki jih ni bilo poleg, ali pa si želijo pripisati zasluge, ki jim ne gredo. Nekaj več besed o tem, kaj se je dogajalo na mejah v takratni državi in čemu je posvečena današnja prireditev. Marca 1991 je rešito organiziral posvet načelnikov štabov in načelnikov operativno-určnih odsekov pokrajinskih štabov in 30. razvojne skupine. Na tem posvetu je Daniel Kuzma, takratni načelnik operativnega oddelka v republiškem štabu, razdelil načrt kamen. To je bilo varovanje meje oziroma mejnih prehodov. Državne meje z Italijo, Avstrijo in Madžarsko je bil poimenovan kamen 1, 2 in 3. Meja z Republiko Hrvaško pa kamen 4. Tako ste vi na Gorenjskem imeli nalogo prevzeti oziroma čuvati mejne prehode z Italijo in Avstrijo. Mejni prehod Rateče je obkolilo približno 70 pripadnikov JA, na kateri pa je prihajala še mešana kolona na pomoč, sestavljena iz oklepnikov in orožje za protizračno obrambo. Nasproti jim je stalo 19 miličnikov in samostojna četa TO iz Jesenic, ki si je pridružil še alpsko-izvidniški vod iz TO Radovljice. Četa TO ni bila opremljena s sredstvi za protioklepni boj, ker taktična situacija in razmerje sil za nas ni bila najbolj ugodna, so sledila pogajanja na občine Jesenice, s katerimi ste dosegli, da se enote IA vrnejo vojašnice. Na ta način ste dosegli vse zastavljene cilje brez nepotrebnih žrtev. Tako so mejni prehod Rateče ponovno prevzeli slovenski miličniki v ponedeljek 1.7.1991. Na to pa je jurišni odred teritorialne obrambe prevzel mejne prehode na Zgornjem Gorenjskem. Na Gorenjskem ste posvet o vlogi TO Gorenjske v vojni za Slovenijo že izvedli. Prepričan sem, da boste v zborniku, ki ga boste izdali, natančno opisali, kaj in kdo je počel v vojni za Slovenijo, tudi o oddaji oziroma neoddaji orožja, manevrski strukturi narodne zaščite in vseh drugih aktivnostih, ki ste jih izvajali tako teritorijalna obramba, milica in civilna obramba, zato jaz o tem ne bi govoril. Ob tej priliki bi se rad zahvalil vsem veteranom, ki delujete v naših območnih združenjih tu na Gorenjskem in na ta način ohranjate spomin na vojno za Slovenijo. Zahvaljujem se tudi vsem županom, ki nas pri tem podpirate. Še posebej bi se rad zahvalil županu Kranjske Gore, da je omogočil današnjo prireditev. Hvala lepa. Če nadaljujem takole, naj nam nihče ne ukrade spominov. Krajo bomo preprečili, če poskrbimo, da bodo dogodki živeli v mislih in spominu mladih. Mladih, kot so Jan, Jakob, Luka. Učenci osnovne šole Josipa Vandota, Kranjska Gora. Prosti. Bela, kot češnja v cvetu zgodnjem jutru. Bela, kot smetana na mamini kavi. Bela, kot babičin prt pri nedeljskem kosilu. Bela, kot solzice v orančevem peklu. Bela kot puhasti oblaki na poletnem nebu, bela kot mlada breza v junijskem vetru. Bela. V mladih brezah tiha pomlad,
V mladih brezah gnezdijo sanje, za vse tiste velike in male, ki še verijo vanje. Za vse tiste, ki jim nemir v očeh, zasije v prvem pomladnem cvetu, za tiste, ki se srce razboli jim, ko dež zašumi v marčnem vetru. Za vse, ki dolgo v večer na okno zamišljeni preslonijo in sami ne vedo, kaj čakajo in po čem hrepenijo. O, v mladih brezah je tisoč sanj, po mladi in zastrtih smehljajev, kot v pravljicah tisoč in ene noči, iz daljnih, prečudnih krajev. O, v mladih brezah je tisoč življenj, za vse tiste, ki ne znajo živeti, in le mimo življenja gredo kot slepci in zagrenjeni poeti. Modra, kot dedkova misel o vojnih časih. Modra, kot morska gladina v Piranskem zalivu. Modra, kot zamrznjen peričnik v zimskem večeru. Modra, kot spominčica v otroški ročici. Modra, na obali, ob jezeru. Spet cvetijo, spominčice. Na obali, mojem srcu, zdaj ostal je, le spomin. Ko pa rože ovenijo, na oko mi leže mrak. Daj prinesi, mi prinesi, šopek plavi, spominče. Rdeča. Rdeča kot fantovska lica o prvem poljubu. Rdeča, kot ogen kaminu planinske koče. Rdeča, kot zrela jagoda v travi. Rdeča, kot mako cvet na žitnem polju. Rdeča. Jaz bi rad rdečih rož. Jaz bi rožmarina rad. Z rožami bi rad ljubezni, z rožmarinom rad bi nad. Dekle, daj mi rdečih rož. Dekle, rožmarina daj, da bom sanjal po mladi, da bo moj mladostni maj. Rož rdečih zame nimaš, rožmarina tudi ne. Žalostno je srce moje, žalosten sem jaz fantič. Kaj pomeni rdeča roža? Kaj pomeni rožmarin? Roža rdeča je ljubezen, rožmarin je za spomin. Jaz bi rad rdečih rož, jaz bi rožmarina rad. Z rožami bi rad ljubezni, z rožmarinom rad bi nad. Dekle, daj mi rož rdečih, dekle, rožmarina daj. Da bom sanjal po mladi, da bo moj mladostni maj. Roža rdečih zame nimaš, rožmarina tudi ne. Žalostno je srce moje, žalosten sem jaz fantič. Kaj pomeni roža rdeča? Kaj pomeni rožmarin? Roža rdeča je ljubezen, rožmarin je za spomin. Bila. Modra, rdeča, zastavi, slovenski zastavi, državnem simbolu, bela, modra, rdeča, slovenska zastava. Hvala osmošolcem in njihovi mentorici Katarini Kežar, da so belo, modro, rdeče obarvali našo slovesnost. Z vihalnikom in pa veteransko himno pa se vračamo k prepoznavnim glasbenim barvam pojočih gorenjskih veteranov. Njihove glasove barva Franc Podjet. Sorry.
manjovira, pre svakim je ovira, objekte rapetira, napred pa ne prodira, sje svi to komentira, Slovenija se opira u sin. Hvala slihrnemu udeležencu slovesnosti. Na tejle strani, na tejle, skratka, kdorkoli in kjerkoli. Zaradi nas vas bodo spomini ostali večni in ne bodo nikoli zbledeli. Želim vam, da bi preživeli ta petek, kar se da lepo, naj bo vreden spomina, naj se vam kaj lepega zgodi in nasvidenje čez leto dni.